pozdravljeni v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Moje ime je Anže Avbelj in tokrat raziskujemo Logarsko dolino. Vstopamo v Logarsko dolino in ker je to narodni park, moramo plačati vstopnino. Za navaden avto je 7 evrov, za naš kombi je pa 8. Najlepša hvala, nasvidenje. Lep dan, želim, nasvidenje. Mi povej, kaj nas tukaj delati? Tukaj lahko hodiš. Lahko ne smeš iti dol iz poti, ne smeš kuščati smeti, ne smeš trgati rož in ne smeš kurati in ne smeš to buditi. Krona Logarske doline pa je nedvomno slab rinka, tako da pojmo si ga pogledati. Celotna pot prek Logarske doline do slapu rinka je dolga nekje 7 km, zato smo mi, ki imamo tri male plotske, rajš parkirali tukaj, v Logarskem kotu, od katerega je do slapu še nekje slabo ure hoje. Hej, Kiki! Vsešnji del poteka po gozdni senci, zato je pot odlična izbira tudi za vroče poletne dni. Posodke mi si že pogled, lepota zasanjena, ki najtiše lepši je svet, ki lepše je kot doma. Zdaj smo na glavnem parkirišču pod slapom, odkud imamo še nekje 15 minut hoje do samega slaporinka. Rineš jo, rineš jo. A gre, punce? Ne. No, Ula, kako rečemo takim skalam? Telebani. Ne, telebanček si ti učel. Balvani. Balvani, ne? Kdo je pa teleban? Mija. Pa mami. Dora. Dori. Daj, čau, čau. Za 15 minut hoje smo poplačani s telim prelepim pogledom. Koliko mislite, da je visok, punce? En meter. En meter? Ja. Ali več pa ima, ne? Ja. Ali vam je všeč? Ja. Moram se glavno. Pajmo, a se gremo kopat, mislite? Ne. Pajmo se kopat. Ne, ker nimamo kopalk sam. Gremo pa na zaslužen sladoled v Orlovo gnezdo.
A je dober? Ja. Jaz imam ježka, Flora pa čokolade. A ti je všeč tukaj mi je? Ja. A ni noro, ha? Ker se plezila v skalah in ker smo šli na tlajomet in ker sem šla pod slab. A slab ti ni pa nasi tukaj? Ja, ti sem rekla. A bo? Daj probi, no. Če skupi, jo bo pa mogoče. Mogoče, dajva. Kje imaš pa ti gojzdarčke? Ne. Zakaj nisi gojzdarčka ula? Ker je bila tična. Ker jih nisem hotla.